Ja, občutki so v redu, mislim, da že dosti dobro poznam sistem igre, ker poznam trenerje še odprej. Isto poznam nekatere igralce iz reprezentance in tudi iz lanske sezone, tako da mislim, da bo v redu, da se dobro razumemo in da še pol nadgradimo to z dobrim uspehom. Mislim, da smo, okay, ba smo isto visoko, ampak mislim, da imamo malo drugačen tip igre, mislim, malo hitrejši, mislim, rol, jaz smo tudi okay, s rolom, ampak imamo malo več zagrajevanja pod košem, tako da malo različno, ampak to, kar mislim, da to ekipa rabi, malo za malo spremembe za ritem.